V arhivu arhitekta Saša Deva so tudi fotografije Plečnikovega seminarja, ki je obiskal leta 1927 Akropolo. Odšli so iz Suska pri Reki z ladjo do Splita in potem do Aten in si ogledali to znamenito stavbo in tam je bilo posnetih več fotografij, ki se nahajajo v arhivu in veliko vprašanje je, ali je fotograf teh fotografij Saša Dev. Namreč te fotografije so zaokrožile med študenti, med Plečnikovimi študenti in jih najdemo tudi v drugih arhivih. In to se mi zdi eno tako pomembno vprašanje, ki bi ga bilo potrebno raziskati, da bi to zgodbo nekako, da bi prišli do dna. Plečnik je bil leta 1899 na potovanju po Italiji, dobil je tako imenovano rimsko štipendijo, vendar leta 1927, ko je obiskal Akropolo, se je njegov pristop do arhitekture definitivno nagnil v smer klasične, tradicionalne arhitekture. Čeprav Plečnika zaznamo, da je bil v začetku kariere modern, vendar je v tem premišljevanju, kakšna naj bilo arhitektura, s leti čedalje bolj postajal tradicionalen, usmerjal se tudi v smer ljudske arhitekture in ta prekretnica leto 1927 je nedvomno pomembna, ker je to svojo usmeritev takrat potrdil. In to vidimo v nadaljevanju v tem njegovem ljubljanskem opusu. Torej, mi moramo vedeti, da je Plečnik bil velik ljubitelj, bi rekel, predvsem italijanske umetnosti. Ne samo seveda antične, ampak tudi baroka in renesanse. Po drugi strani je pa treba vedeti, da je že najstarejši tekst, ki ga mi poznamo od Vitruvija, še z rimskih časov, pa že Vitruvij govoril, kako je italijanska arhitektura ni dobra, da ta prava lepota se skriva v grški arhitekturi. In to sicer Plečnika ni zelo motilo, dokler ni dobil nalogo na Hračanih, da uredi prostore za novega predsednika Masarika, ki naj bi bila demokracija, seveda. In on je nekako nasledil takrat umrlega Kotjero, ki je bil njegov prijatelj, ki je tudi povabil v Prago in tako naprej. In Kotjera si je že začel projektirati in on je hotel to narediti, v bistvu te prostore v slogu češkega kubizma, kot rečemo temu, neke nove vrste nacionalni slog ne bi postal. Plečnik pa je pravzaprav rekel, ne, to pa ne bi bilo primerno, jaz pa predlagam, da bi vzeli v bistvu staro antično grško arhitekturo, ki je pravzaprav, kjer je demokracija tudi nastala. In je nekako mu je relativno hitro uspelo pregovoriti Masarika, ker Masarik je bil pa pred Prvo svetovno vojno profesor klasične filozofije in je iz Platona tudi diplomiral. In dejansko je Plečnik začel z temi motivi, tiste predprostor in pluvi in tako naprej, zelo se v bistvu obračati v bistvu te grške vzore, vendar pa samo v Grčiji pa ni bil. In on je nekako nahecal torej Masarika, da je on na poti v Egipt se ustavil tudi v Grčiji in da bo gledal to arhitekturo. In zdaj mu je bilo malo neroden, da bi on rekel, da pa to ne pozna iz prve roke in se je zelo potrudil, da je istega leta, v bistvu skoraj istočasno, tudi on s študenti odpotoval v Grčijo, torej z ladjo in nazaj z vlakom. In v glavnem so si ogledali Atene, torej njega je seveda najbolj zanimala Akropola in Plečnik je tudi svojemu asistentu Otto Rottmajerju, ki je takrat bil v Pragi, ki mu je pomagal pač to delati, mu je napisano kartico in na tisti kartici je rekel, torej Praški grad, sledimo Akropoli, nekaj tako, ker smo na pravi poti. Skratka, to je bila za Plečnika potrditev,
da je to vse v redu in tako naprej. Seveda za študente je bila pa to tudi ena zelo lepa izkušnja, kajti ne glede na to, da se je večina teh študentov potem seveda ukvarjala z funkcionalizmom in tako naprej, je pa v bistvu ta del klasične zgodovine, ne, ali pa klasične arhitekture pravzaprav zelo pomemben za razumevanje arhitekture, pa seveda tudi za razumevanje v bistvu teh temeljnih principov arhitekturnih, ki niso samo slogovni, ampak so tudi recimo kompozicijski, so tudi kako se uporablja svetlobo, senco, kako se uporablja perspektivo in tako naprej, kar je izjemno lepo, seveda na Akropoli je možno videti in se tudi naučiti. In nekako vzporedno z Praškim gradom je seveda Plečnik tudi Ljubljanski grad potem vzporedno nekako jemal kot Akropolo, ne, ali pa slovenske Atene je enkrat napisal, ne, ko je delal tiste projekte tudi po vojni. Ne. Skratka, ta simbolna vloga gradu v Ljubljani in v Pragi jo je nekako povezoval prav z Akropolo v Atenah.